otvorim ljuč? Ne, ne, ni treba, ni treba. Ni treba? Ne, jesu ja. To da merten tak motor tekmovalni. Ni enostavno, kot da si nekdo misli, ne. Ko tu se spravi motor na tako veliko obrate in da dobi veliko konjske moči ven, ne. In tu se pa zgodi, da zmeraj nekaj odpove, ne. Ne zdrži material, ne. Zaradi tega, to pri tem motorju je to. Sem mogel narediti cilindr novi, ne. To sem naredil model iz... To sem mogel odliti. Zato bi lahko tudi kjer motorizmu napraviti, ne. Tole Italijih je puhno, ne. Samo sem pa prišel v tako fazo, da nas zaupa več nobeno. Niti sam sjede več. Ko tudi jaz zarešim. Vsaki človek zareši. Zdaj tle je treba vzeti točno mero na tebat. Je treba to stroj pripraviti, da tu prilagodi, da gre točno noter. Ne tu, da naredi dober motor. Ne? In kad je tu vse naredjeno, to je jaz to obdelam, samo dnevni dnev. To će biti već ur za tu to narediti, ne. Kjer pa delaj serijsko, tu to naredi, lahko u eni uri 20 komadu, veste. Tu se pa taki unikati zateku. I tu je končilo, ne. Potem, za narediti dobru glavu, to gor, mora narediti sam model iz lesa, tipo Poletna. A pa res. Zdaj tu jaz dam vnutru pisk. In naredim odlitk. In pride vam ta glava to. Tako. Zdaj tu moram dati pa na te stroj. Tisto, kaj je najbolj važno za narediti motor, kako je prije tu vnutro obdelano. To so razne koti, razne kompresijske razbirje. Vse tu mora biti na stotinke vse narejeno. To v tej glavi to. Je treba sedeti in pole tako. Poleg pride nekdo, reče, tam spi. No, ne spi. On študira, kako tu tole je, vse je neposlišno mesto. Te disk, to pri raznih kotov, zato to, ne. To prije vsi sabe na noter, ne. Tu pokažem bolj tako okvirno, ne. Ker če bi htjeli tu to vse videti, bi morali biti to na 2-3 dni. Tako je to modim, da to rečem. To reče, mar skrši, ja, je tako, je tako, ne. Tudi tu reče, se ni prezdrave pamete, tudi tu drži. Kaj prijete, da vam toliko s to rečjo, videte samo to, ne videte drugo. Koliko krat reče žena, nisi pojel, se sem zabil, ne pojem, lejte. Pa ne sem dolj kuro. Pa se kaj je, pa što radi poji, pa se. Kaj, kaj se vam tako mudi v delavnici? Ne mudi, zabim, dajte zabim. In kater je tu vse narejeno, to, je treba vse sprovirati. Potem damo to gor, kar smo prej imeli tam za obdelati, ne. Potem damo to gor, ne. Bote to jake stisnemo. Tu to budem pa potem na zadnje gor, kater je že gor na rušti vse. Ko moram pa tre kontrolirati vžih, ne. To ima elektronski vžih, da je izkontrolira. In tu dam pa te gor. In zdaj glavni prije tako leto, ne. Ogromnih ur noter, vsega. In pole zem jaz tle gor, na te motorce. In to se bo lahko jutre zhodilo, da bo ti lahko se potrebno. Dej tako gor. Zdaj kaj je? Zdaj je pa največji problem. Vse te muke to, toliko ur, ko sem zamudil. Kaj je proverati to motor? Je dela ali ne dela? To ta ulica. Če grem probati motor, preteče ven, ne vsi, da morajo vsi. Je polovica. Ker začnejo piti,
na mene to nuno, tudi policijo kliče, ne. Mene je več zdaj ved, kam proverati motor, kot to, kar sem naredil, ne. In tako je. Boh je oprosti. Prvi motor, 84, sem bil jaz zavajen za ulito stroj. Je prišel moj majster s motorjem na delo, on je bil gor, z vižmerjo doma. In toliko bi rad jaz se peljal s tistim motorjem, pa ma ni hotel posuditi, ker ni bilo benzina. Smo hodili pa noter v skladišče v radiarno, so bile tiste lampe zagretke, ne? In tam je bil benzin noter. In smo s tistega zomavili benzin in stavljali na ovom motor, razumete? In si je lahko pripeljal enkrat na mest, zvižmorjo doli do stroja, ker ni bilo benzina, ne? In takrat tisti motor, jaz ga nisem povedal gledati, ima tudi mali posvojil, da bi se jaz malo telo, ne? Potem sem pa, ko sem prišel dol, 50 leta si ga skupil svoj motor, ne? Takrat je bo še na Jerman pas. Tisti pohom, star motor. In pola tam se je začelo naprej, ne. Prvi motor sem kupil v Italiji, od druga. Tako da sem jamal njih 20 motorjev tekmovalnih do današnjega cajta. Najboljša kondicija za motorista je kolo. Večer s kolesom vi jih dosti uvezete, vrjeti. In pa če delate fizično delo, pa to po uno, ne. Kad rače jaz gledam gor tekmovalca, tisti, ki nemaj kondicije. Dva kruha, tri pile in zelo urede. Potem tako tako. In kondicija pa je. Ta pa naš tekmovalc pa je skozi enak. To je močno opazavan, ne. Mu napade kondicija. Samo tako je. Sem mali hmetje doma, delaj pa to uno, traktor, to. Tisti pa, ki leži na kauči, na budirku. In pojedemo dol po zelo. In gremo še unga pogledati. Ja. Takrat smo šli dirko v Beograd. Smo dobili kilometrino. S kolikimi motorjem je še štartil, zdaj ne, dva je bila štrtnina. Se bila dnevnica in vse. Tako jaz sem jemal takrat ni 7000 dinarjev, se z Beograda sem jemal 19. Razumete? Je bilo vse tu plečeno. In Avtomoto zveza je tudi pripravila na transport, vagone za gor za motorje. In vse je bilo tako močno složno. Danes pa moramo vse sami financirati. Če ćemo mi tekmovati, moramo mi plačati štrpnino. Eno. Če ćemo narediti licenco, mi moramo sami plačati, zdravnika plačati, vse plačati, razumete. In poleg, da mi daje razglas državno prvenstvo. Ma kakšno državno prvenstvo? To je zasebno prvenstvo. Pa tega nočejo slišati, ne. Tu delam večkrat v kakšno zahu, se za avtomoto zvedo, ne. Drači, kar sem jem v zlomu, mi ni nobeden doktor pomagal, sem si sam. Enkrat padel to motor in me vrla to kost ven, tako. Sem dal motor na mjesto. To sosed se nekaj beži po 2 litra alkohole v lekarno. In mi je stal dovolj, sem čist črn to zad, da je režene kri naprej. 3 tedne sem ležal tako, ma dihat na obroka. Tako mi je bolelo. Je šlo, eno. Potem sem se enkrat zlomil nohu. In je bilo zdaj 8 nedelj, kad škofil lahko. Madonna, sem rekel, in tam moj zdravnik rekel, ne bo šel. Po mi je dal neko svinčino v vodu, da sem stavil, gore je bilo malo boljše, ne, pa sem odkud zatekl. In zdaj na štarti, takrat je bilo treba motor porinti. Niko danes, ki greste, so paljeni motorje, ne. Kaj bo, ali bom upal, ali ne. Ma, ker sem prišel na štarti, jaz nisem slišal noga več. Sem porinil in je šlo vrede. Samo pole po tekmi sem ležal pa gor na negrivi in je toliko bolela noga, pole, ki me popustilo. In tako se vrede.
Kakšni so pa občutki, ko človek zmaga na dirki? Spomni tukaj še dirke, ki ste bili prvi. Ja, tako je. Takrat je rojno zadovoljstvo. Zdabeno vse. Je samo tisto. Manje en dan, to je več dni polje, ne. Se govori o tem, kako je to, kako. Po je staj doma, se spet zamem, pa se začne spet znova, ne, tako. Nije pa ni leto. Huh?